Kot smo poročali včeraj, je Ustavno sodišče razveljavilo uredbo o državnem prostorskem načrtu za osrednje vadišče Slovenske vojske Postojna, saj ta po mnenju sodnikov ni bila sprejeta zakonito. Razveljavitev začne učinkovati čez eno leto, vlada pa ima do takrat čas, da postopek sprejemanja državnega prostorskega načrta izpelje zakonito. Uredbe o vadišču Poček namreč vlada po mnenju ustavnih sodnikov ni sprejela v skladu z zakonom o umeščanju prostorskih ureditev državnega pomena v prostor. Ta občinam in državnim nosilcem urejanja prostora omogoča podajanje mnenj na predvidene posege, do katerih se mora vlada opredeliti, kar v primeru vadišča Poček ni storila, saj je preslišala dve negativni mnenji Republiške agencije za okolje. Na ministrstvu za obrambo so napovedali, da bodo odločitev ustavnega sodišča komentirali, ko jo bodo preučili. Pričakuje pa se, da bodo občine pri pripravi državnega prostorskega načrta bolj enakovreden partner, je v medijih povedal župan občine Pivka Robert Smrdelj. Na občini Postojna so zadovoljni. Ja, danes smo dobili obvestilo v popoldanskih urah, da je ustavno sodišče odločilo, da uredba o državnem prostorskem načrtu ni v skladu z zakonodajo, torej jo je razveljavilo, kar je pozitivna novica za občino Postojna. Kako naprej pa kasneje oziroma v naslednjih dneh, ko se bomo posvetovali z našimi pravnimi službami. Predsednik državnega sveta Mitja Bervar je ob mednarodnem dnevu prostovoljstva podelil plakete državnega sveta najzaslužnejšim društvenim delavcem in delavkam, prostovoljcem in prostovoljkam z različnih področij delovanja. Med letošnjimi nagrajenci je tudi Postojnčan Anton Marjan Gržina, ki prostovolji že več kot 25 let. V obrazložitvi nagrade so med drugim zapisali, da ga odlikujejo čut za solidarnost, prostovoljno delo in nesebična pomoč. Mi smo že tudi taka družina, ki smo vedno pomagali ljudem. To se pravi, da tu je nekje v genih. Bil je eden od soustanoviteljev lokalnega Karitasa. In potem pa je prišla ta nesreča, ne? Tale vojna in ti ljudje so začeli prihajati gor. In takrat se je gospod monsignor, Sola tudi zelo prijatelja, je rekel, Marjan, kaj bomo mi zdaj ustanovili Karitas, ne? Kaj nismo imeli ustanovljenega. Ne? Ni bilo potreb takih. Ne? In je rekel, ja pa, tako smo se dobili, smo se sestali in smo ustanovili Karitas in potem je pa on mene prosil, če bi pa prevzel to delo, da bi to vodil Karitas. Se rekel, ma jaz ne vem, če imam znanja, nisem z mene, je bilo malo strah, kako bomo to izpeljali, no in smo šli k prvi borbo in smo res to naredili. Na samem začetku so na pomoč priskočili tudi italijanski sosedje. Z monsignorjem Vladimirjem Pirihom sta obiskala Milano. V Milano sva bila ene 3-4 dni in tam smo imela, gospod je vse tu razlagal, kakšna situacija je tukaj, ki on je zna dobro italijansko. Jaz sem pa ostale stvari bolj obrobne, ampak sva uspela in so začeli prihajati, pošiljke so začele prihajati iz Italije. In še zdaj imamo, zdaj iz Treviza, recimo Don Alfeo, še zdaj imamo stike z njim. Tako da to je bilo zelo ena dobra poteza in tudi smo zelo lepo razložili tudi tem Italijanom, kaj to pomeni in tudi oni so prihajali gor, so pripeljali, so videli, koliko teh ljudi, kakšne težave so, kako so ti ljudje, rabijo oblačila, rabijo hrano, rabijo pomoč, tako in drugačno. No, na tak način smo začeli, no in zdaj smo še zmeren tam. Začelo se je torej z valom beguncev, ki so v vojnih območjih nekdanje Jugoslavije izgubili dom. Pomoč pa ljudje potrebujejo tudi danes. Ja, socialna varnost ni na najvišji nivoju, ne. Se mi zdi, da so zdaj kar neki ljudi, no to je zato, ker ni zaposlitve.
ta socialna varnost je zelo odvisna od zaposlitve. Zdaj so ljudje ali izgubijo službo na tak in drugačen način, ali tudi ti ljudje tudi si ne znajo pomagati, niso vsi enaki. Ljudje nismo vsi enaki. Ne moremo, eni nimajo te moči, ne znajo, morajo biti, včasih smo rekli, prefrigani, ne, pa niso, in tako da pa gre malo bolj počasi. Ne. No, in tako pa tistim ljudem pomagamo in tudi z veseljem jim tudi pristopamo na pomoč in speljejo, vedno speljejo. Ja, tako da ni nobenega tašnega, da bi rekel, da prav nima nič, da ne more živeti in tako naprej. Je pa problem v tem, da so tudi eni, ki imajo tudi te položnice, ne, se pravi, ne morajo plačevati. Mi sicer denarja nimamo, ta, kar je ta kot tak postojanski, nima lih denarja na razpolago, imamo pa na višjih inštancah. Se pravi, v Ajdovščini imajo tako bolj močno ekipo in tudi za te namene tudi ustanovljena. No in pa se dobimo z njimi, mi povemo in tako naprej, pa kakšnemu tudi pomagamo na tak način. Ne. Samo ni denarja. Ne. Prostovoljstvo v postojnskem Karitasu nameni precej časa. Ja, meni vzame kar nekaj. Ne. Tudi moji sodelavci so zelo pridni, moram jih pohvaliti. Zato, ker tudi sodelavci so pripomogli, da smo tam tu dobili, da sem dobil jaz to priznanje. Ker tu, jaz mislim, da sem dobil jaz, ampak osebno sem ga dobil, ampak je tudi njihovo. Ja, oni so pomagali, oni tudi delajo in so pridni in tako spoštljivo se obnašajo tudi do ljudi. Tako da sem zadovoljen z njimi. Ja, jih moram pohvaliti, ne? Tako je. Marjan Gržina je vedno vesel novih sodelavk in sodelavcev. Ja, bi. Jaz mislim, da bi tudi vse prihajajo še neki ljudi, ki so, tako jih malo nagovorim, ne? Tudi jaz osebno. Če vidim, da so taki, da so sposobni za tako delo, da znajo z ljudmi, ker ni vsak enak. Ne? Tudi tisti ljudje, ki nemajo tega čuta, ne morejo biti. Morajo imeti prav en tak čut, da bi pomagal, ampak tudi, da se znajo obnašati, da niso agresivni. Da niso agresivni, da znamo z ljudmi delati. Če ne, ne moramo tega upravljati tega našega poslanstva. Ne? No, pa se mi zdi, da so kar v redu. Vsi so taki, kakor treba in tudi prihajajo že novi. Jaz bi rajši videl, da bi bili tudi mladi. Ne? Mlade težko pritegnemo, ker oni imajo druge opcije, druge način življenja, ampak bodo tudi oni prišli do te točke. Po mojem, ja. Vsi ne bodo, kakor niso tudi zdaj vsi, ne? Ampak kadar bo tako, ne? Da bojo prišli zraven, da bi dali svoj prilog in bodo srečni. Pomagal je pri organiziranju dela varne hiše na Primorskem, posebej pa je aktiven tudi v raznih odborih Društva upokojencev in krajevne skupnosti Postojna. Med drugim prek 30 let neprekinjeno upravlja tudi delo sodnika porotnika. Ljubiteljsko se ukvarja z zgodovino, še posebej z Majlontom. Sodeluje s šolami, domom starejših, zavodom Talitekum, Centrom za socialno delo Postojna in vsemi ostalimi humanitarnimi organizacijami. Imamo precej širok repertoar tega našega dela. Ne? Tako da včasih se kar pozabim, kaj še moram narediti. Ne? Tako da je res kar pohno dela. No, imamo tudi dobre sodelavce. Tudi žena, Danica Gržina, je njegova prostovoljska sodelavka. Včasih se kar utruje, no, žena mi dosti pomaga, ona tudi mi pomaga s telefonom, ker jaz telefonu ne morem videti. Ne. Pa mi ona tu ima stike in pa mi se tu razloži, kaj treba in pa jaz naprej delam. Tu mi res dosti pomaga. Tudi ona je navdušena, pomaga tudi v vseh nivojih. Ne. No, sva se dobro dobila, te prava skupaj. In domačinka je, ne, tudi, ja. Domačinka z naše ulice, ne, tako da se poznamo. Ne. No, to je moje življenje praktično zapolnilo. Priznanje ga je zelo razveselilo, zato se zahvaljuje Jerneju Verbiču, ki ga je predlagal. Se pravi, je natančno poznal moje življenje in ga je tudi prezentiral temu odboru in tudi potem sem dobil na to priznanje na podlagi njegove podpore. Hvala lepa. Priznanje se veseli tudi zato, ker opozarja na delo Karitasa. Sicer sem zadovoljen in tudi sem ponosen na to, ampak je tudi priznanje, je tudi odmev. To se pravi odmev, da ljudje vejo in vidijo, da smo mi tukaj. In smo tukaj, da vidijo, da mi delamo.
da mi pomagamo. In potem se bo tudi kakšen našel in bo pristopil. Knjižnico Bena Zupančiča Postojna je obiskal Dušan Škodič in predstavil svojo novo knjigo Ljudje v gorah. Večer je tako očaral ljubitelje in ljubiteljice gora, literature in zgodovine. Knjiga Ljudje v gorah v bistvu je nastajala nekako 10 let. Dr. France Malešič je napisal nekako kronološko knjigo o nesrečah, o dogodkih, ki so se zgodili v naših gorah. Večinoma so bili tragični. Naj mi je ne padlo na pamet, da bi nekaj od teh zgodb v bistvu opisal, kajti to so neki krajši fragmenti, no in vdihnil sem in zgodbo literarno, v bistvu, kar mi ni bilo problem, ker že v bistvu 23 let pišem za Planinski vestnik tudi take in drugačne zgodbe. S knjigo si želi doseči tudi tiste, ki jih to vrstna tematika drugače ne zanima preveč. Pisane so nekako v smislu, v stilu Prežehovega Voranca, da človek začuti, kako se je dogajalo, kaj se je dogajalo in da ga zadeva tudi presune. Jaz verjamem, da kdor bo prebral te zgodbe, da se bo tudi zamislil, verjetno tudi potočil kakšno solzo. Zanimiva je na primer tragična zgodba o streli. To se je zadeva zgodila pred nekako 250 leti na Donački gori. Bilo je romanje, ljudje so prišli v cerku in bilo je poletje avgusta in je med nevihto je strela udarila v cerku. No in takrat je izgubilo življenje 59 ljudi, kar je še danes pravzaprav največja, najhujša nesreča zaradi udara strele, tako v Sloveniji na tem prostoru kot v gorah. Tudi danes se v gorah tkajo takšne in drugačne zgodbe. Gore od nekdaj nudijo veliko zgodb in samo gledati je treba, pa jih doživljati. Ne. Treba je nekako jih razumeti, skušati razumeti. Včasih tudi piše kaj bolj modernega, pa mi kdo reče, pa, a to se spet zmislil, pa pravim, ne, nisem se zmislil, ampak treba je znati opozovati, vi ste tudi kaj tacega že doživeli, sam spomnite se tega. Ne. Govorili pa nismo samo o gorah, ampak tudi o kontrabantu. Ne bom pozabil, lansko leto sem se srečal z enim gospodom, sicer je zdaj že pokojni. No, takrat je bil par mesecev pred smrtjo, vem, da je bil še dosti čil tako miselno in se neko skepa ste doma, pa je povedal, da je znotranske, se neko je bila kaj blizu meja, je rekel ja, se neko kaj pa kontrabance, še kaj spomnite, no in se mu zasvetle oči, je rekel, ja, seveda, pa to se je pa švercalo pri nas, ne. In je rekel, cele grunti so zaslužili, pa tudi glava se je lahko zgubila, ne, tako da, seveda, v tem prostoru to so, en ljudje so še živi, vsekako so pa žive še zelo zgodbe o tem kontrabandi, kot je s tem, se je ukvarjalo malo in veliko za dnevno preživetje, seveda pa nekateri pa tudi za zelo velike zaslužke, ne, in tisti so bili pa organizirani, tako da, ljudje so se zelo hitro znašli, tisti, ki so živeli ob meji in so se vključili v to in čeprav so bili težki časi, marsikdo se je z nostalgijo spominjal tega.